Okay, ura je 10. Lepo pozdravljeni. Moje ime je Tilen Mandl in naj vam za začetek povem par podatkov glede današnje predstavitve. Predstavitev se snema, posnetek pa bo kasneje na voljo na našem YouTube kanalu. Razprava po predstavitvi bo sicer prav tako posneta, vendar jo bomo naknadno izrezali iz samega posnetka. Trenutno imate ugasnjene mikrofone, ko pa se bo razprava začela, jih bomo aktivirali. Če se vam med predstavitvijo porodijo kakšne misli ali vprašanja, jih prosim postavite bodi si v pogovorno okno, bodi si jih postavite kolegu v sami razpravi. Današnja predstavitev nosi naslov Ustvarjalni prostor in knjižnica stvari CTK v kontekstu znanosti in odprtih izobraževalnih virov. Sodelavec Miha Knez vam bo predstavil načela delovanja ustvarjalnice, naprave, ki so v ustvarjalnici na voljo, možnosti vključevanja uporabniške skupnosti v upravljanje ter načine in oblike usposabljanja. Na kratko vas bo seznanil tudi z načrti na tem področju. Sedaj pa predajam besedo kolego. Lepo pozdravljeni še iz moje strani. Moje ime je Miha Knez, sem akademski kipar in del ekipe Odprte akademije na CTK. Danes bi vam rad predstavil naš ustvarjalni prostor in knjižnico stvari v kontekstu odprte znanosti in odprtih izobraževalnih virov. Zdaj, ta prostor oziroma sistem, ki vam ga bom danes predstavil, je namenjen predvsem pridobivanju in deljenju znanja in ni namenjen neki širši komercialni uporabi, ampak predvsem izobraževanju na različnih področjih, povezovanju različnih uporabniških skupin in predvsem izmenjavi in širjenju veščin oziroma znanja. Zdaj, ustvarjalni prostor CTK, poimenovan tudi ustvarjalnica. Zdaj, če nakratko malo povem o zgodovini, kako je ta prostor nastal. V CTK smo se v bistvu že pred leti igrali z neko mislijo oziroma z neko idejo o postavitvi takega prostora, pa dejansko nismo uspeli najti ustreznega mesta v knjižnici, ki bi tudi zagotovil vse ustrezne parametre, ki jih tak prostor potrebuje za eno tako uspešno delovanje. Vendar smo pač po določenih reorganizacijah uspeli najti lep prostor v pritličju knjižnice, ki je hkrati dovolj velik in tudi prostoren, je pa tudi dovolj blizu našim uporabnikom ter tudi našim informacijskim specialistom, ki so na nek način tudi vključeni v samo podporo pri delovanju tega prostora. Tako da mislim, no, da smo kar uspešno našli primerno rešitev na koncu za kreacijo tega ustvarjalnega prostora, ki mu, kot sem že prej omenil, tudi popularno rečemo kar ustvarjalnica. Zdaj, mi se nekako predstavljamo, da je ta ustvarjalnica predvsem neke vrste odprta platforma za deljenje znanja. Se pravi, da tukaj v bistvu zagotavljamo vse potrebne pogoje, zato da si lahko uporabniki med seboj ta znanje tudi izmenjujejo. Da si lahko ta znanja med seboj delimo tudi knjižničarji z uporabniki in vse zadnje tudi vsi ostali udeleženci oziroma deležniki, ki so v ta proces vključeni. Ta odprtost pa pomeni predvsem to, da so vrata ustvarjalnice odprta vsakomur. Edini pogoj, da lahko uporabljate te aparature v ustvarjalnici oziroma da se lahko izvaja kakršnakoli aktivnost, je pa članstvo v knjižnici. Naš načrt in naša pričakovanja v prihodnosti, deloma smo se pa tudi tega tudi že lotili, smo tudi že pričeli s tem, je pa predvsem skupnostno upravljanje tega prostora s pomočjo predvsem naših uporabnikov. Zdaj, kaj točno to pomeni? Mi si želimo nekako, da bi naši uporabniki aktivno sodelovali pri delovanju te ustvarjalnice in tudi pri samem upravljanju tega prostora. Zdaj, več o tem bom tudi povedal malo kasneje. Naslednja
pomembna značilnost in pa tudi del naših ciljev, pa je povezovanje različnih uporabniških skupnosti in različnih deležnikov. Zdaj v knjižnici se srečujemo z različnimi uporabniškimi skupnostmi, od dijakov, študentov do predstavnikov tretjega življenjskega obdobja, ki zahajajo v našo knjižnico. Je pa dejstvo, da te skupine med seboj niso povezane oziroma so na nek način med seboj celo tudi izolirane. Tako da bi mi v bistvu tudi radi aktivnosti v ustvarjalnici namenili vsem, ampak ne na tak način, da bi ohranili to izoliranost različnih skupin, ampak si želimo predvsem te skupnosti med seboj povezati. Se pravi, da želimo deljenje znanja podpreti oziroma spodbujati med temi različnimi skupnostmi. Teh ciljev pa ne moremo dosegati, če pa nismo vključeni v delovanje v mreži nekih podobnih infrastruktur, v katerih bomo pa tudi malo več zvedeli še kasneje. Zdaj, komu je pravzaprav ustvarjalnica namenjena? V CTK se zavzemamo, da bi bila ustvarjalnica namenjena vsem, tudi tistim uporabniškim skupinam, s katerimi do zdaj še nikoli nismo izvajali programov, se pravi tudi za mlajše, predšolske otroke in osnovnošolce, ter seveda za dijake, študente, raziskovalce, predstavnike tretjega življenjskega obdobja in za vso ostalo zainteresirano javnost. Kot lahko vidite, je v bistvu tle taka ključna ugotovitev ta, da je ustvarjalnica namenjena vsem, kdorkoli pride, lahko uporablja ta prostor in, kot sem že prej povedal, je edini pogoj članstvo v knjižnici zaradi čist takih formalnih razlogov. Temeljna načela ustvarjalnice so predvsem skupnostno upravljanje, povezovanje v različnih uporabniških skupnosti, kar sem tudi prej omenil, in s tem v povezavi večsmeren pretok znanja in skupnostno deljenje znanja. Se pravi, kaj to pomeni, skupnostno deljenje znanja? To pomeni, da se znanje deli znotraj teh različnih uporabniških skupin. Se pravi, ne gre pretok znanja samo v eno smer, predavatelj, uporabnik, ampak se zavzemamo, da bi bil ta pretok večsmeren. Zavzemamo se tudi, da bi naši uporabniki imeli med seboj organizirana usposabljanja, se pravi, da bi organizirali uporabniki usposabljanja za manj vešče uporabnike in da bi na nek način uporabniki prevzeli to našo vlogo nekega modelatorja in poskrbeli za to izmenjavo znanj na kakih delavnicah ali pa tečajih, ki jih pa prirejamo tudi mi. Recimo, tukaj lahko povem en primer, zakaj ne bi nek študent, ki ima dobro znanje na področju recimo 3D tiskanja, pripravil predavanje oziroma predstavitev za predstavnike tretjega življenjskega obdobja. In seveda tudi obratno, ne, lahko bi nek starejši občan naredil na primer delavnico šivanja za tiste, ki ne znajo šivati. Potem ena bistvena značilnost tega prostora je pa celovitost kompetenc. V CTK bomo to zelo spodbujali, to celovitost kompetenc, namreč mi imamo posamezne aparature, vsaka zase ima nek svoj namen, mi pa si predvsem že želimo to, da bi uporabniki ta znanja, ki jih tu pridobijo, uporabili v nekem širšem kontekstu. Recimo, tukaj tudi lahko povem en tak primer. Pred kratkim smo imeli uporabnika, ki je želel popraviti svoj motor in je s pomočjo 3D skenerja poskeniral ta pokrov motorja, ki ga je potem s pomočjo 3D modeliranja še dodatno popravil in pripravil za 3D tisk. Na kar bi on ta natisnen 3D model uporabil kot negativ pri vlivanju v aluminij. Se pravi, je s pomočjo znanja in veščin na več različnih področjih na koncu prišel do popolnoma funkcionalnega modela.
Se pravi, želimo naša znanja spraviti v nek širši koncept, ne samo, da bi tukaj lahko tiskali ali pa šivali ali pa modelirali, tako malo za zabavo, ampak da bi s pomočjo teh orodij in tega znanja, ki ga tukaj pridobimo, da bi lahko to znanje tudi funkcionalno uporabili. Drug primer, ki ga lahko omenim, je pa tudi to, da načrtujemo usposabljanja na področju oblikovanja. Recimo to oblikovanje lahko izvedemo s pomočjo različne programske opreme, lahko modeliramo s pomočjo grafične tablice, lahko pa na koncu konca uporabimo tudi roke in tak predmet oblikujemo s pomočjo gline ali pa lesa ali pa katerimkoli drugim materialom. Zdaj bomo videli, no, kaj se bo dal v prihodnosti te pri nas še narest, kaj lahko izpeljemo. Nekaterih stvari verjetno žal zaradi organizacijskih zahtev ne moremo. Vsekakor bomo pa spodbujali to celovitost kompetenc. Ne zgolj posamezna znanja, ampak kako ta znanja uporabiti v nekem širšem kontekstu. Potem imamo pa še eno značilnost, ki se nam zdi prav tako pomembna. To pa so cenovno dostopne naprave, ki so namenjene predvsem za učenje. Zapravi, naša filozofija ni, da bi mi tu kupovali neke drage, komplicirane naprave, ampak je predvsem naš cilj ta, da se uporabniki na ne preveč zahteven način spoznajo s temi novimi paradigmami, ne pa da kupujemo neke drage profesionalne naprave, ki zahtevajo ogromno enih predpriprav, da jih lahko sploh zaženemo konec koncev. Se pravi, gre predvsem za naprave, ki omogočajo, da se uporabniki spoznajo z novimi koncepti dela in s temi napravami nekako med samim delom tudi poznajo njihovo funkcionalnost. Je pa ključno, no, da so te naprave namenjene predvsem učenju in ne toliko za neko profesionalno uporabo. Kot sem že prej omenil, je skupnostno upravljanje ena taka stvar, ki je zelo pomembna za naš prostor. Zdaj bi ga rad mogoče malo bolj podrobno opisal, kaj to sploh je. To je v bistvu en tak pilotni projekt skupnostnega upravljanja v knjižnicah. Je pa sicer res, da tudi to skupnostno upravljanje v knjižnicah pravzaprav že poteka, pa se tega verjetno niti ne zavedamo. Kot primer skupnostnega upravljanja lahko omenim tudi dva primera. In sicer en primer je nabava gradiva. Zdaj že leta in leta knjižnice omogočajo uporabnikom, da s svojimi predlogi kreirajo zbirko gradiv. Drug tak primer pa so naše čitalnice, kjer uporabniki dejansko sami kreirajo neka formalna in neformalna pravila in se jih potem tudi držijo. Mi v ustvarjalnici kot skupnostno upravljanje si predstavljamo predvsem kot sodelovanje uporabnikov pri nabavi opreme, pri nabavi aparatur in orodij, pa tudi pri nakupu relevantne literature. Skupnostno upravljanje vidimo pa tudi na tem področju, ki sem ga zdaj že večkrat omenil, in sicer vzajemnega izvajanja usposabljanj, predvsem v smislu uporabniki za uporabnike, potem pa tudi na področju samostojnega dela. Se pravi, da nekdo, ki ga samostojno spustimo na naše naprave, mora dejansko že kar dobro vedeti, kako stvari potekajo, mora biti tudi izurjen, mora poznati pravila in kot pravim samo delovanje prostora. Naš cilj je pa predvsem to, da v bistvu že zdaj, no, predvsem pa v bodoče, CTK deluje čim bolj v ozadju, kot neke vrste modelar infrastrukture in manj kot nek avtoritarni deležnik, kar pomeni v bistvu, da bi deloval bolj v ozadju, v zagotavljanju ustrezne infrastrukture,
in pogojev za delo v ustvarjalnici. Je pa treba tu mogoče to poudariti, no, pa povedati, da je ta zadnja točka v bistvu precej bolj zapletena, kot se mogoče zdi na prvi pogled, da je potrebno med delovanjem ustvarjalnice zagotavljati predvsem varnost in varno delo uporabnikov. Po drugi strani moramo pa tudi izrazito spremljati uporabniške navade in želje in njihove potrebe. Je pa tudi ta stvar, ne, dost zanimiva, da je pa potrebno modelirati tudi odnose med uporabniki. Imajo lahko različne skupnosti, različne interese in lahko tudi prihaja do težav zaradi tega. To je predvsem pomembno, da v knjižnici postavimo neka pravila oziroma kriterije, ki bodo pravični do vseh udeležencev in to potem tudi upoštevati oziroma spoštovati. Zdaj, kaj pravzaprav lahko v ustvarjalnici naši uporabniki uporabljajo? Zdaj, v tem času lahko v bistvu že kar precej različnih naprav. Ena izmed njih so 3D tiskalniki. V ustvarjalnici imamo več različnih 3D tiskalnikov, ki nam omogočajo precizno in natančno tiskanje. Te lahko zanimivost omenim, da je najvišja resolucija tiska na naših tiskalnikih ni cela nič 5 mm, kar je v bistvu debelina lasu, čisto kot neka taka zanimivost. Lahko pa tiskamo tudi manjše kot večje modele do velikosti nekje 40x40 cm, kar je pa za 3D tiskalnike že kar precejšna velikost. Lahko uporabljamo tudi različne filamente. Zdaj, filament je v bistvu material, ki ga tiskalnik potrebuje za izgradnjo 3D modela. Najbolj pogost filament, ki ga uporabljamo tukaj v ustvarjalnici, je PLA, ki je narejen iz koruznega škroba. Kot zanimivost, naj bi bil tudi biorazgradljiv. Lahko pa uporabljamo še precejšen kup drugih različnih filamentov. Eden izmed njih je ABS, iz njega so recimo narejene Lego kocke. Je sicer bolj zahteven material za samo tiskanje. Lahko pa tudi tiskamo tudi bolj fleksibilne materiale in v bistvu še cel kup drugih. No. Danes je na tržišču teh materialov že en cel kup in jih je praktično nemogoče vse uporabiti in vse preizkusiti. Potem najdemo v ustvarjalnici tudi 3D skener, ki omogoča skeniranje do 0,1 mm natančnosti in je tako nepogrešljivo orodje. Z njegovo pomočjo lahko v precej krajšem času, kakor če bi šli nek 3D model dejansko modelirati strojansko opremo, ustvarimo in ima veliko enih takih uporabnih funkcionalnosti. No. Potem imamo še računalniško opremo, ki omogoča, da lahko na teh računalnikih tudi, kako bi rekel, uporabljamo dost zahtevno programsko opremo. Imamo pa tudi šivalne stroje, različne šivalne stroje od takih malo manj zahtevnih do overlock šivalnega stroja. Imamo tudi različne spekalne postaje, ki so predvsem uporabne za delo z različno elektroniko. Imamo CNC, lasersko graviranje, kar je zdaj taka najnovejša pridobitev, omogočata pa tako oziroma delo kreacijo nekih manjših pa manj zahtevnih projektov. Pa kakor v vsakem takem prostoru, vsake taki delavnici, imamo pa tudi priročno ročno orodje od raznih imbusov, olfa nožov in tako naprej. To bi pa v
Tu bi pa vam rad predstavil en tak proces od ideje do realizacije produkta oziroma enega od različnih procesov dela v ustvarjalnici. In sicer kako lahko s pomočjo različnih znanj in različne opreme realiziramo našo idejo. Kot lahko vidimo na slikci, vidimo, da se vsak projekt začne z neko idejo, ki jo lahko v ustvarjalnici realiziramo s pomočjo programske opreme za 3D modeliranje. V tem programu našo idejo zmodeliramo in ji na nek način damo tudi obliko, da se jo lahko lažje predstavljamo. Ko je model zmodeliran, je naš naslednji korak ta, da ta model v posebni programski opremi razrežemo oziroma ustvarimo navodila, ki jih lahko 3D tiskalnik prebere in razume. Zdaj ta navodila povedo tiskalniku, kako naj se premika, kakšno natančnost naj tiska, kakšne temperature naj nastavi in tako dalje, da bo na koncu tudi naš print uspel. Ko je pa tiskanje končano, pa je potrebno ta naš izdelek tudi ročno obdelati, odstraniti podporni material, če se je slučajno tisku zraven. Lahko ga pol tudi še pobrusimo. Na koncu ga lahko pa tudi pobarvamo. To je zdaj taka zelo, zelo moderna stvar. No? Veliko uporabnikov tudi te 3D modele potem barva. Je pa to zdaj sam en primer, ko lahko uporabimo več različnih kosov naše opreme v ustvarjalnici za izdelavo nekega produkta. Ko sem že prej omenil, lahko uporabimo tudi 3D skener, pajkanje, šivalni stroj, skratka cel kup enih orodij. Zdaj, kakšna so naša načela za usposabljanje? Kot sem že prej omenil, je ena izmed naših načel zagotavljanje celovitega pristopa. Druga naša značilnost je pa delo z manjšimi skupinami, se pravi od enega do največ treh udeležencev, lahko sicer tudi več, ampak je pa pri aktivnem usposabljanju za delo stroji pa več kot tri, je pa to kar težko izvesti, pa ne zaradi tega, ker ne bi zmogli, ampak je tu predvsem vprašanje, kako zagotoviti ustrezno varnost in ker si želimo ta usposabljanja voditi na bolj tak interaktivni način, ki je od tistega, ki usposablja in od deležnca terja tudi take posebne kompetence. Predvsem je tu v igri ta dvosmerni tok izobraževanja, ki ga je v večjih skupinah nemogoče realizirati. Potem v ustvarjalnici podpiramo tudi do-it-yourself projekte, kjer se tako zagotavlja prostor, orodje, opremo in potrošni material in seveda svetovanje pri samostojnih projektih, ker CTK lahko pridobi mnenja strokovnjakov na določenih področjih. V CTK se nahaja tudi ogromno literature z področja tehnike, imamo tudi standarde, nekaj patentov, predvsem pa se lahko naši uporabniki se lahko obrnejo na naše informacijske specialiste, kar nas pa spet pripelje na to področje celovitosti kompetenc. Se pravi, mi ne želimo dati našim uporabnikom zgolj možnost, da se nekaj natisnejo, ampak da celovito pridobijo znanje in predvsem, kako lahko to znanje potem tudi uporabijo na svoji nadaljni poti. Na koncu lahko omenim še mentorstvo oziroma bolj tutorstvo. Tu lahko povem, da tutorstvo v CTK že poteka in na nek podoben način si tega želimo tudi v ustvarjalnici. Naš poslovni model je, da je ustvarjalnica primarno namenjena učenju, tako da je uporaba ustvarjalnice v učne namene in v okviru organiziranih programov usposabljan sama uporaba ustvarjalnice v celoti brezplačna, kar na kratko pomeni to, da če si želi nek uporabnik pridobiti določene znanja, recimo o 3D tiskanju in tako v samem procesu izobraževanja porabi nekaj potrošnega materiala, je ta za njega brezplačen. V primeru uporabe za komercialni oziroma kakršenkoli drug namen, pa uporabniki plačajo dejansko nastale stroške porabljenega materiala. Zdaj,
povem to mogoče še enkrat. Zdaj se pravi, da če želiš, če se nek uporabnik želi naučiti šivanja, pride k nam, ga mi naučimo, nima nobenih stroškov. Če pa želi ta uporabnik zašiti hlače, pa blago prinese lahko sabo. Oziroma plača dejansko nastale stroške. Ja, zdaj vsak tak prostor ima tudi določene formalne zahteve. Za ustrezno delovanje ustvarjalnice je ključno, da pazimo na te formalne zahteve, ki so v bistvu podlaga za ustrezno delovanje ustvarjalnice. Tu sta pomembni predvsem dve področji. In sicer prvo je varstvo pri delu ter na področju odgovornosti, za kar je pa potrebnih cel kup nekih formalnih postopkov od pregleda delovnih postaj, ki ga opravi varnostni inženir, do navodil za varno delo, potrebno je poskrbeti za ustrezno varnost uporabnikov in zaposlenih, ter na koncu še pisna izjava uporabnikov, da so seznanjeni s temi navodili in tudi primerno usposobljeni za varno delo. To pa še bolj zapletene formalne zahteve, pa bodo pri delovanju knjižnice stvari. To je pa naš naslednji korak, ki si ga želimo do konca leta, vsaj pilotno zaštartati. Ima pa iz tega vidika teh formalnih zahtev še kar precej bolj zapletene postopke. Ja, ustvarjalnica deluje tudi kot odprt izobraževalni vir. Na tej točki bi že želel poudariti to možnost, da lahko ustvarjalnico organizirano uporabljajo tudi fakultete, osnovne šole, srednje šole in drugi visokošolski zavodi v okviru svojih študijskih in učnih programov. Sicer nekaj na tem področju smo že začeli izvajati, s časom pa upamo, da bo tega še več. Ker pa je izvajanje zdaj teh programov tudi precej odvisno od profesorjev samih, bi vas mogoče na tej točki prosil, če lahko informacije o ustvarjalnici kot nek učni vir oziroma neke vrste učni laboratorij prenesete tudi na vaše inštitucije. Če želite, vam lahko potem tudi preko e-pošte nadknadno posredujemo še neki promocijskega materijala. Tako da ja, želimo pa tudi vzpostaviti sodelovanje z drugimi društvi, strokovnimi združenji in drugimi knjižnicami. Ja, knjižnica stvari. Zdaj v CTK si želimo vzpostaviti tudi knjižnico stvari, ker bodo naši uporabniki imeli možnost posoje izbranih naprav in pripomočkov. V tem trenutku načrtujemo nekaj manjših 3D tiskalnikov, šivalni stroj, orodje za spajkanje, imamo pa med tem tudi v načrtu še druge stvari oziroma naprave, ki bi jih lahko izposojali, naprimer oprema za preučevanje kakovosti vode, Lego robot in podobne stvari in naprave. Zdaj, kaj je nek širši smisel knjižnice stvari? To sta predvsem dva vidika. En vidik je, da se lahko uporabnik uči doma. Seveda je pri določeni opremi potrebno tudi zagotoviti krajše usposabljanje pri nas v ustvarjalnici, ker se uporabnik seznani s pogoji varnega dela in navodili za samo uporabo tega orodja. To je en vidik. Drug vidik pa je, da si lahko uporabnik pri nas izposodi neko s opreme, ne vem, recimo Lego robota in ga doma preizkusi in uporabi. Zdaj, nekatere knjižnice stvari imajo na voljo tudi uporabno ročno orodje in strojno orodje in mogoče ni dvakrat zarečeno, da v prihodnosti ne bomo tudi nekaj podobnega ponujali v naši knjižnici stvari. Kratka, knjižnica stvari je pilotni projekt v CTK, videli bomo, kako bo sprejet med uporabniki, kakšne bodo njihove želje in se probali temu tudi ustrezno prilagajati. Ja, za nas je tudi pomembno, da smo aktivno vključeni v mreže sorodnih organizacij, ki so formalno v Sloveniji organizirane v mreži PubLab.
To se lahko tudi pol, mogoče kasneje pogledate, to njihovo internetno stran. Zdaj, ta mreža FabLab je v bistvu projekt, ki je prav tako zasnovan na Univerzi v Ljubljani in sicer na Fakulteti za elektrotehniko. Kot zanimivost lahko povem, da trenutno v mreži sodeluje že 94 članic. Kar se nam zdi pomembno je tudi to, da te članice med seboj ne tekmujejo, temveč med seboj sodelujejo. Je pa ena izmed ključnih stvari, je pa ta, da so v mreži FabLab pripravili popis oziroma evidenco opreme in znanj oziroma veščin, ki jih te organizacije v slovenskih ustvarjalnih prostorih ponujajo. Zdaj v tej mreži vidimo CTK v taki posebni vlogi, saj lahko ponudimo znanje, ampak ne toliko v smislu neke bogate opreme, ker se jih zaradi samih tehničnih omejitev prostora ne moremo zagotoviti, ampak predvsem lahko ponudimo znanje v smislu naših informacijskih specialistov, dostopa do literature, zbirke standardov, patentov in seveda vseh ostalih organizacijskih znanj, ki jih v knjižnici premoremo. Imamo pa še posebno značilnost v CTK in to saj k nam hodi veliko različnih ljudi, oziroma uporabnikov in smo na zadnje lahko tudi neke vrste vozlišče, ki lahko te uporabnike tudi pravilno usmeri v druge inštitucije. Ja, v okviru ustvarjalnice smo naredili tudi zaenkrat še bolj drobno spletno stran, ki se še dopolnjuje in bo z časoma postala še bolj bogata. Na tem mestu boste lahko našli informacije o ustvarjalnici, zanimive in relevantne novice in vsebine. Predvsem pa, kar lahko naši uporabniki tu najdejo, pa je seznam orodij in opreme, ki so na voljo za uporabo. Napisane so tudi tehnične lastnosti, dodali bomo pa še navodila za varno delo. Pripravljamo pa tudi Facebook stran, Twitter, pa mogoče še kaj drugega. Takole recimo zgleda, kako je, ko so opisani naši stroji. Imamo tudi tehnične lastnosti, no, pa kakor sem omenil, bomo dodali tudi še navodila za varno delo. Zdaj, za zaključek lahko povem, da se v CTK aktivno ukvarjamo z podporo občanske znanosti oziroma citizen science. Razmišljamo o naši vlogi, na kak način bi lahko knjižnica tudi to podporo dala. Na tem področju imamo tudi nekaj izkušenj iz projekta COVID.si, kjer smo lahko videli, da lahko zagotovimo potrebno infrastrukturno podporo, različne načine promocije, pa konec koncev lahko pomagamo tudi pri iskanju različnih deležnikov. Imamo pa tudi že, kakor sem danes že govoril, imamo tudi naš delujoč ustvarjalni prostor, hkrati pripravljamo oziroma snujemo pa tudi knjižnico stvari, ki jo mislimo nekje do konca leta tudi pilotno zagnati. In zdaj vse te tri stvari, se pravi občanska znanost, ustvarjalni prostor in knjižnica stvari, so med seboj v bistvu zelo povezani in tvorijo en tak nekakšen trikotnik, ki je medsebojno povezan, ampak ključni deležnik tega trikotnika pa so naši uporabniki, ki narekujejo na kak način naj te tri stvari med seboj delujejo in na kak način jih lahko tudi mi podpremo. Ja, v primeru vprašanj smo dosegljivi na e-mail ali pa preko telefona. Veseli pa bomo predvsem vašega obiska. V vsakem primeru pa bi bili tudi veseli, če nam lahko poveste vaše ideje, vaše izkušnje, če jih že imate,
Pa če boste tudi vi razmišljali o podobnem projektu, smo z veseljem na razpolago z morebitnimi nasveti in izkušnjami.